No, zdaj pač kaj jesen in naša stranka se vidi, da je bila na morju. In zato je najbolj priporočamo, da začnemo s tako rahlo nego, da je čim bolj poudarimo njeno lepo pot. In seveda, da je, ne, utremo vitamine, da je damo kakšno maskico za poživitev njene kože. Seveda tudi ne smemo nikoli pozabiti na vrat in dekolte. In seveda naše lepe roke, pa seveda noge tudi. Mislim, da bi njej predlagala linijo Matiz in Vitamite. Malo bi tudi kombinirali verjetno z linijo za mastno kožo. Na vse zadnje pa bi mogla tudi doma sredno čistiti svojo kožo in uporabljati proizvode, ki jih lahko tudi odnese domov, seveda. Ne? In za vse ostale informacije, dragi moji, se oglasite v Dnevniku Zaspara.